Mateja Brečko, pobudnica projekta Vseslovensko petje srce, prijazen, dober dan. Dober dan tudi vam. Leto je naokrog in ponovno smo v mesecu aprilu, ko torej pojemo srci, ponovno torej tudi letos ta projekt. Kako dolgo sedaj že potekajo aktivnosti tega projekta, ko seveda, kot že samo ime pove, pojemo? Tako je, sedmo leto se letos bo zgodil ta projekt, torej bom rekla kar širše po celotni domovini. Seveda je vsako leto večji in prerašča tudi v že tradicionalne zgodbe in to me veseli, skratka, ker to je tudi namen, da se začnemo ozaveščati pomena petja, pomena tradicije, pomena kulture in da nas pesem, tako kot je njen namen, povezuje in to je univerzalni jezik in da zmoremo potem tudi sejati dobre misli, dobre želje in predvsem pa ljubezen. Letos bomo tako peli v nedeljo, 21. aprila in pa v torek, 23. Zakaj ravno ti dotični datumi? Letos pride res 23. april, ko je dan zelenega Jurija. Zeleni Jurij je glasnik zdravja in obilja. Je tudi slovanski mitološki junak, ki je premagal zlo, tako da ima zelo močno sporočilno vrednost. Zelenega Jurija še marsikje tudi obeležujemo v Sevnici in v Beli krajini. Tako da v bistvu je moto projekta Prikličimo si zdravje in obilje v svoj dom. Letos pa torej še tudi v nedeljo prepevamo, zaradi tega, ker je torek delovni dan in je mišljeno to potem, da se lahko poje znotraj zavodov, vrtcev, šol, tam, kjer delamo, torej v podjetjih. In potem pa v nedeljo, 21. aprila, je pa ta dan, ko pa se v bistvu zbere družina, tako kot po naših tradicijah, ko se skupaj so se opravljala dela in tako dalje, ali pa se je šlo v nedeljo k maši, pa se je potem še prepevalo. Skratka, je namen projekta tudi to, da potem poveže družino, poveže neko skupnost, neko društvo, neko lokalno okolje, ker je v bistvu znova lepo ob prepevanju naših lastnih pesmi, torej ljudskih. Ljudsko izročilo je tisto, ki ga moramo dati več poudarka še na njem, kajti to je tudi, bom rekla, naloga naše generacije, da ga ohranimo in hkrati prenesemo na mlade. Katere pesmi so letos morda v ospredju, ponavadi, bom rekla tako, v narekovajih določite kakšno? Ja, tudi letos ohranjam Zdravljico, lipa zelenela je in dodala sem tudi Naj ljubezen združi vse ljudi od vaše Regine. Skratka, tudi dobila sem torej, avtorsko pravico oziroma dovoljenje za to pesem, da se lahko predvaja tudi javno. Ostalo pa, kot sem že prej rekla, izberite si sami tiste, ki vam sežejo do srca, tudi če so mogoče sodobnejše ali pa ljudske, kakorkoli, ampak poudarek je še enkrat na ljudskem izročilu, preprostih pesmic, tiste, ki smo jih prepevali kot otroci in da se z otroci povežemo in da ustvarimo lepo okolje in predvsem, da nam je radostno. Kakšen je bil kaj odziv v teh sedaj 7 letih po celi Sloveniji? Kakšen je pristop predvsem morda, bomo rekli, tistih ustanov? To se verjetno da bolj tako po domače povedano izmeriti, ker verjetno bolj enotno pristopijo kot tisti po domovih. Kakšni so kaj tudi vtisi s terena, ki jih imate sedaj, ko tako se vračate na tiste kraje, kjer se pridružijo petju? Torej, prva stvar je, da sem torej pobudnica in hkrati lahko mogoče skoordiniram kakšen dogodek res v mojem ožjem okolju. Drugače pa lahko samo to povem, da se iz leta v leto več dogaja. Celjska občina, na primer, je prevzela lansko leto tudi dogodek kot krovna organizacija same mestne občine. So naredili krasen sprevod po starem mestnem jedru s tradicionalnimi opravili. Oživeli so mladinski pevski festival, ki je leta počival. Skratka, kup enih lepih zgodb je in to je to, da ta projekt je namenjen tudi povezovanju. Torej, kot inštitucija si torej, občina je ena krovna organizacija, kjer potem povabi lahko torej, zavod, zvezo kulturnih društev, javni sklad za kulturne dejavnosti, skratka šole, vrtce, skratka
ta projekt ima tudi to noto povezovanja znotraj lokalnih inštitucij in potem se lahko take zgodbe, kot smo jih bili deležni tudi lansko leto in tudi seveda letos, nadaljujejo z projektom dalje, usmislijo in naredijo nekaj lepega za domač kraj. In hkrati je to tudi promocija vsake inštitucije oziroma tudi na koncu naše domovine navzven. In to je tisti zdrav duh, ko se mogoče lahko rečemo, kaj bomo pa mi letos naredili boljše, kot smo pa lani, da bomo mogoče še boljši. In to je tudi ena taka pozitivna nota tega projekta, ki sem se ga pač pred 7 leti zamislila in se to tudi zdaj dejansko udejanja. Letos je tudi prevzel informiranje, torej Ministrstvo za šolstvo, kar sem zelo hvaležna, da so obveščeni, torej celotna Slovenija in marsikatera druga krovna organizacija. Skratka, ker smo vključeni v ta projekt res prav vsi, ne samo tisti, ki znajo pet oziroma ki mislijo, da so si glas mogoče izboljšali, kajti glas je naša danost od rojstva pa potem tudi do smrti, ampak to je tako, kot smo dobili noge, ko lahko tečemo do avtobusa vsi, ampak eni se pa z tem tekom ukvarjajo potem profesionalno, polprofesionalno ali pa samo to, da mogoče grejo do bližnjega izhoda, kakorkoli. In enako se dogaja z glasom. Če smo ga trenirali, bomo boljši ali pa se res povzdignemo med zvezde. V glavnem, zato nagovarjam ljudi, da pojmo res vsi, zaradi ne zaradi samo projekta, ampak zaradi tega, ker ustvarja eno harmonijo znotraj nas samih, nič ne stane, preženemo turobne misli, preženemo slabo voljo, se navdamo z neko malo boljšo energijo in to je tudi sporočilo tega projekta, da začnemo pet v vsakodnevnem življenju, to smo se lahko naučili tudi od naših prednikov, ki so to izročilo oziroma to našo dejavnost uporabljali prav vsak dan, mi pa mogoče to mislimo, da so za to izbrani samo eni ljudje, ampak temu ni tako. Morda sega ta projekt tudi čez mejo do tistih Slovencev, ki torej živijo izven meja naše države? Tudi in skratka tudi tukaj je urad za Slovence v zamejstvu in po svetu tudi objavil novico in razširil informacijo tudi preko meje, tudi sama nekako iščem vzvode in kako jih obvestiti, ker nekaj organizacij se je tudi že odzvalo. Lahko omenim tržaške skaute, pa tudi v Porabju bojo se sigurno se še organizirali, pa koroški Slovenci, skratka, do tukaj nekje imam informacije, da ne bom nekaj rekla, kar ni res. Skratka, širi se mreža teh ljudi, ki pač pristopajo in ko enkrat tukaj noter nekako sodeluješ, mislim, da potem to postane kar vsakoletno dejstvovanje, kajti res je tako simpatično in lepo. Pa glede na vaše izkušnje med najmlajšimi, bom rekla, še obstaja oziroma se obdržuje ta tradicija petja, vključevanja v pevske zbore, morda učenja tradicionalnih slovenskih pesmi, tudi doma, strani staršev, starih staršev. Se še poje tako, kot se je nekoč pred leti? Ne, ravno to je tudi eno vodilo, kajti tudi jaz opažam pri svojem delu, da otroci vedno manj poje, tudi bom rekla, nedavno ta situacija, katero smo preživeli, je pustila tudi tukaj en taki zaznamek tem mladim ljudem, da so tudi zaprli svoja usta, tako da je to treba res malo več spodbude kot kdajkoli prej. Tudi umestna generacija mladih, bom rekla, zdaj, ki so starši, so tudi posegali bolj po neki tuji glasbi in to se zelo, zelo pozna in da otroci ne poznajo več tistih osnovnih ljudskih pesmic, tako da v bistvu na tem moramo delati vsi in tudi nagovarjam vse ljudi, dajmo se zavedati našega izročila, tam noter je skrita marsikatera modrost naših prednikov, ki nas v bistvu tudi zbudi v tem, da se mi začnemo zavedati, kdo smo,
kot narod, da zmoremo skupaj nekako tudi na drugačen način sodelovati in se nekje počutiti na tem našem ozemlju. In tudi to je sporočilna vrednost tega projekta, da damo mladim tudi možnost, da se ob teh pesmicah odraščajo in da potem tudi bojo oni znali prenašati to izročilo na svoje potomce. Sicer projekt torej 7 let že traja, skozi leta se je razvijal, bomo rekli rasel, razširil. So morda kakšni načrti za morebitno nadgrajevanje, kakšne druge aktivnosti v okviru samega projekta za v prihodnje? Zagotovo še tu veliko možnosti, za kako bi osmislili projekt. Tudi vidim tudi eno priložnost, naprimer, da se lahko športni objekti, kot so stadioni, tudi napolnijo z ljudmi in se skupaj prepeva, kajti vse eno moč skupnega petja je mnogo močnejša, kot pa mogoče, ko poješ sam v družini. Tudi mogoče za tudi spodbuda za tiste, ki mogoče mislijo, da ne znajo pet, se v tem tisti množici nekako tudi porazgubi. Skratka, tukaj mogoče lahko še vedno mislim, da so tudi, bom rekla, okraji in občine tiste, ki mogoče lahko res naredijo nekaj lepega v tem celotnem okolju in da si potem predstavljam tudi to, kar sem videla na tujem, ker tam je tudi projekt nastal, ko sem videla tujen narod, kako praznuje svojo lastno pripadnost, ko je celi trg bil poln vseh z ljudmi v narodnih nošah, mi pa lahko to naredimo malo pač drugače, da se pač samo okrepimo za svojim glasom in glasno zapojemo. So tuje države na tem področju, bomo rekli, bolj napredne, se bolj združujejo v pesmi, v glasbi? Poglejmo samo preko meje, kako ponosno nosijo te razne njihove narodna oblačila, in že to je v bistvu ena pripadnost, ena notranja zaveza svoji kulturi in tukaj smo pač Slovenci malo še bosi in imamo, bom rekla, kratko zgodovino samostojnosti in na tem področju mogoče se za vse ljudi ni toliko naredilo, saj kultura še vedno živi in posamezni ljudje zelo živijo za kulturo, ampak bom rekla, mnogo krat pa imamo kulturni praznik, ampak to je dosti krat tisti izgovor, kam gremo, kot pa to, kaj bomo pa mi mogoče v tistem trenutku začutili, kajti moje mišljenje je, da kultura v nas samih in da ni treba vedno hoditi v neke dvorane in ploskati drugim, ampak je tudi čas, ko sami izrazimo to in smo del tega celega prostora in duha, ki živi v nas samih, to je tisto sporočilna vrednost, ko začutiš, jaz sem Slovenec in Ipavci so jo napisali, Slovenec sem že 100 let nazaj in da to resnično v sebi začutimo, to je to, kar bi si želela, da postane malo močnejša mantra nas in da zgradimo to neko bolj trdno vez drug do drugega, ne da se bom rekla, tukaj se v zadnjih letih dogaja ta tekmovalnost, ki nas razdružuje in da nas nekaj poveže in da smo bolj strpni drug do drugega. Saj pravimo, kdor poje, zlo ne misli, a ne? Tako je. No, še ena stvar, ta praznik oziroma je naslavljen tudi, bom rekla, na 3 take zelo močne dneve. 22. aprila se slavi tudi Dan Zemlje in če se zdaj zavedamo ob vseh informacijah, ki prihajajo vse posod, lahko misel namenimo tudi naši materi Zemlji. 23. aprila se pa slavi tudi Svetovni dan knjige in Sveti Juri. Skratka, zato v bistvu lepa beseda, lepo mesto najde, kdor poje, zlo ne misli. In mogoče še za športnike zdrav duh v zdravem telesu, kajti Sveti Juri tudi, oziroma Zeleni Juri prinaša tudi zdravje in obilje. Tako da v bistvu smo v teh 2-3 dneh povezali eno tako lepo zgodbo, ravno temu. In zato je tako pomembna ta naša miselna naravnanost, ljubezen, radost, sreča za vse. In če pobožamo še pri tem našo mater zemljo, smo v bistvu veliko naredili.
Torej, letos pojemo 21. in 23. aprila, kadarkoli ves dan, 23. torej med 10. in 11. načeloma v okviru ustanov, kot ste izpostavili. In tudi bolj kot ne, tudi v nedeljo dajmo za to, da bo vse količina teh dobrih misli skoncentrirala prav in da bo tako, preplavila, ampak seveda bodimo srečni in pojmo si, bom rekla, vsak dan je samo ta dva dneva, ampak to združno petje pa naj bo, ki se bomo pač mogoče na kakšni drugačni frekvencah ali pa valovnih dolžinah srečali prav vsi, torej celotna Slovenija pa še malo preko, da bo veselo in predvsem, da nas poveže. Mateja Brečko, pobudnica projekta Vse slovensko petje srci, najlepša hvala za vse danes povedano in pa seveda uspešno prepevanje vam želimo. Hvala tudi vam za povabilo.